Leta 1998 je bila ustanovljena občina Cerkvenjak, kjer živijo pošteni, delovni in prijazni ljudje. Današnja prireditev ob 19. občinskem prazniku je izvenela slovesno, tako kot vsako leto. Zelo smo počaščeni tudi, da nas je letos obiskal predsednik državnega zbora. Spoštovane občanke in občani občine Cerkvenjak, v občinskem prazniku vam lepo čestitam. Videl sem, da je v 19 letih občina naredila res lep napredek in si želim, da bi tako ostalo tudi naprej. Pravzaprav sem v to prepričan, ker znate stopiti skupaj. Upam, da vam bo pri teh naporih pomagala na ustrezen način tudi država. Lepo je, da ste prišli k nam v Slovenske Gorice, kjer boste občutili vso prijaznost, dobroto in hvaležnost tukajšnjih ljudi. Spoštovane gospe in gospodje, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, Milan Brglez, je slavnostni govornik ob 19. prazniku občine Cerkvenjak. Spoštovane in spoštovani, občina Cerkvenjak letos praznuje 19 let in, če se smem tako izraziti, v svojo polnoletnost korakate smerno in odločno. Že iz fotografij vaših krajev je razvidno, da ste teh 19 letih dosegli izjemno veliko. Tak vtis pa sem dobil tudi sam na poti na današnji dogodek. Ne le, da ste zgledno uredili občinsko infrastrukturo in da s tem nadaljujete s polno paro, temveč je čutiti, da je občina vzpostavila tudi izjemen odnos s svojimi občankami in občani. V okviru vašega lokalnega vsakdana občina tako ne predstavlja zgolj administrativne podpore družbenemu življenju, ampak skupaj z vami, občankami in občani, ustvarja neverjetno pristno podobo kraja in okolja, v katerem je, in verjamem, da me občutek ne vara, užitek živeti, delati in ustvarjati. Nastopil je trenutek, ko bomo podelili priznanja za nadpovprečne dosežke v času osnovnega šolanja, v času srednjega šolanja, zlatim maturantom in diplomantom podelili priznanja, vsem tistim, ki so šolanje zaključili z odliko in pa podelili priznanje župana ter najvišja občinska priznanja. Županova petica za izjemne dosežke v času osnovnošolskega izobraževanja prejmeta Klara Grdja in Nina Črnezel. Denarno nagrado župan občine Cerkvenjak Marjan Žmavc podeljuje zlatim maturantom Niki Blažič, Aniti Košar in Urbanu Borku. Denarne nagrade podeljujemo tudi diplomantom, ki so izobraževanje zaključili z najvišjimi ocenami. Tako po nagrado kličem magistrico Tino Rajh. Denarno nagrado prejme tudi diplomantka Anja Mauko, prejme tudi diplomantka Maja Čuček, diplomantka Jasmina Kumer in kot slednja prejme denarno nagrado Polona Čeh. Priznanje prejme Franci Zorko, priznanje župana prejme tudi Alenka Novak, Leon Grager, Štefan Malko, Edvard Pukšič, prostovoljno gasilsko društvo Cerkvenjak. Čestitam vsem prejemnikom priznanj občinskih in pa tudi vsem zlatim oziroma vsem tistim študentom, ki so se izkazali pri študiju. Zahvala občine Cerkvenjak za večletno prostovoljno delo in dosežke na področju društvenih dejavnosti, ki so pomembni za razvoj in ogled občine Cerkvenjak, se podeljuje zahvala občine Dušanu Lovrecu. Zahvala občine Cerkvenjak prejme tudi gospa Justina Žagdela. Zahvala občine Cerkvenjak prejme Verica Slaček. Zahvala občine Cerkvenjak ob letošnjem občinskem prazniku prejme tudi Franc Kocovan. Za uspehe na področju gospodarstva in kmetijstva, kakovosti storitev ter za sodelovanje in podporo društvom se podeljuje plaketa občine Cerkvenjak Majdi in Milanu Rojsu. Za uspehe v zadnjem obdobju in kot spodbuda za nadaljno ustvarjalno delo na področju društvenega dela v obrti ter drugih izstopajočih uspehov na področju družbenih dejavnosti se podeljuje bronasti grb občine Cerkvenjak Aleksandru Fekoni. Bronasti grb za uspehe v zadnjem obdobju in kot spodbuda za nadaljne ustvarjalno delo ter za izstopajoče uspehe na področju društvenega dela in družbenih dejavnosti se podeljuje Ivanu Bezjaku.
Za uspehe v zadnjem obdobju in kot spodbuda za nadaljne ustvarjalno delo ter izstopajoče uspehe na področju društvenega dela, domoljubja in športa se podeljuje bronasti grb občine Cerkvenjak Romanu Lorenčiču. Za uspehe v zadnjem obdobju in kot spodbuda za nadaljne ustvarjalno delo ter izstopajoče uspehe na področju društvenega dela in družbenih dejavnosti ter prostovoljstva se podeljuje bronasti grb občine Cerkvenjak Davidu Poljancu. Za zelo pomembne dosežke v zadnjem obdobju na področju društvenega dela in družbenih dejavnosti, kakor tudi pri razvoju in prepoznavnosti kraja, se podeljuje srebrni grb občine Cerkvenjak Aeroklubu Sršen Cerkvenjak. Za zelo pomembne dosežke v zadnjem obdobju na področju društvenega dela, družbenih dejavnosti in prostovoljstva, kakor tudi pri razvoju kraja, se podeljuje srebrni grb občine Cerkvenjak Feliksu Borgu. Kakor tudi pri razvoju in prepoznavnosti kraja, podeljuje Alojzu Zorku. Za izjemne dosežke, ki so pomembne za razvoj, prepoznavnost in ogled občine Cerkvenjak na področju gostinstva, turizma in športa, kulinarike, obrti, društvenih in občinskih prireditev ter promocijo občine, se podeljuje Zlati grb občine Cerkvenjak Gostišču pri Antonu. Zlati grb občine Cerkvenjak po letošnjem občinskem prazniku, 19. po vrsti, za izredno življenjsko delo in izjemne uspehe na področju društvenega dela, vzgoje in izobraževanja ter promocijo zdravja, kakor tudi pri razvoju prepoznavnosti kraja, prejme Marija Firmas. Želimo nam vsem skupaj uspešno delo naprej, da nam ta volja po boljši rezultati, po boljšemu skupnemu dobro ne ugasne. Želim pa vam tudi povedati kot politik, kot poslanec državnega zbora, da na tej poti niste sami. Vedno sem imel vaš glas v državnem zboru in vedno bom tudi v prihodnosti. Najlepša hvala in vse dobro v 19. občinskem prazniku občine Cerkvenjak. Spoštovane Cerkvenjačanke, spoštovani Cerkvenjačani, dragi sosedje, v imenu sosednje občine Sveti Andraž Slovenskih Goric vam iskreno čestitam o vašem 19. občinskem prazniku. Videti je, da ste pri vas složni in povezani in samo tako boste dosegli vse, kar si želite. Tako da želim vam, da izpolnite vse načrte za prihodnje in še enkrat iskrene čestitve Cerkvenjaku. Spoštovani Cerkvenjačani, Cerkvenjačanke in pa tudi kolega župan, iskrene čestitke ob 19. občinskem prazniku vaše občine. Veseli me, da ste tako uspešni, predvsem pa, da ste tudi tako složni in vam želim tudi v bodoče še naprej veliko uspehov. Moram reči, tudi sam osebno se čutim nekako ponosnega in veselega, ker sem tudi sam del svoje službene karijere preživel v Cerkvenjaku in imam zelo lepe spomine na te čase. Skratka, iskrene čestitke in vse dobro tudi naprej z željo po tako dobrem tudi medobčinskem sodelovanju. Vsem občanom Cerkvenjaka in občankam seveda čestitam ob 19. občinskem prazniku. Lepo je videti te kraje, sploh če vemo, da so pred nekaj leti ali pa pred mnogimi leti ti kraji bili manj razviti. Danes pa vidimo, da je občina Cerkvenjak sodobna občina z vsem, kar potrebuje. In veselje mi je, da lahko v takšno občino, kot iz sosednje občine, seveda pridem na obisk in vidim, da so tukaj zadovoljni in pa seveda delovni ljudje.